Jaz sem delal po mladinski liniji že skozi. Začel sem pravzaprav najbolj delati, ko sem bil v Žalcu, ko sem se učil že. Jaz sem mladinsko organizacijo Velenje ustanovil, potem sem jo mladinsko organizacijo Gorenja, sem delal po Svetu svobod, igral sem v gledališču, pri avtomotodruštvu, pa tako naprej. Včasih mi je žena rekla, sin te ne bo poznal, ker me res ni bilo več doma. So prišli iz Celja, da ne bi šel jaz brigado, komandanta brigade 5. celjske MDV Borisa Vinterja v dol Beograd, Niš na avtocesto. Ampak sem pa bil star 24, nekaj zadnjega. Zjutraj je bilo obstajanje ob 6, pa umivanje, pa pospravljanje, pa to, pa zajtrk, pa po zajtrku dol. Gradbena dela, to je ne druga kot kram pa lopata, pa polaganje asfalta. Zvečer smo imeli kino predstave, popoldan so nekateri imeli tako skupino kot gledališko, kaj take skeče naredili, pa športa nekaj. Pa imeli smo skupino, ko so se učili traktorje voziti. Sam nisi pa smel imeti kakih odnosov pa tega. Jaz sem pa svoje špionke. Tako da so mi povedala približno, zakaj se gre. In tudi mojega zamenjaka komandanta, ko je bil tudi določen, kjer bo moj, sem ga tudi, imam še tam, lahko še preberete, ko sem ga domov poslal. Skidal, pa gremo, bil je član Zveze komunistov, mladinec, sem rekel, ti bi moral zgled delati, ne pa mi to. Sem pa malo zaslutil, da predvsej zahaja v sobo žensko, se posedem tam na eno poslo, pa sedim. Pa se pogovarjamo to, pa se pogovarjamo ono, deklet, jaz sem pa čutil, da dekletom nekaj ni v redu. Rekel, dobro je. No, pol pa, ko je enkrat bilo, že ura pa pol potisnemo, sem rekel, dobro je, zdaj pa prid ven spod posle. Je pa od spodaj, tam, ko sem jaz sedel, ležal noter, se je bal vanjec. Jaz sem bil strok, ampak obenem pa prijazen z njimi, pa dober, pa smo se pogovarjali. Se pravi, sam, kar se ni smelo, tam sem pa kar oprosti. Sedaj, jaz sem marsikere noči, nisem šel ležati, ampak sem bil kar v pisarni, tam malo zadremal, pa sem šel okrog, na pregled. V nedeljih, ko sem šel malo okrog, tam za kako koruzo, 5 tedna na konc peta, tole na vota, gremo, veš. Velenje, kar je okolice, pa regulacije pake, to se je vse udarniško naredilo. Moje pa prednost, recimo vsak, kjer je imel 200 oziroma 300 udarniških ur, da je dobil stanovanje. To se tako pozna, jaz to vidim recimo v bloku. Dokler nismo šli zdaj v ta sistem, mi smo bili na dvorišču, smo delali sneg, vse, kar je bilo treba. Vsake nekaj pijače, ki je prinesel, pa smo se zmenili, smo tisto naredili, ščistili, zdaj jih ne dobiš. Zdaj se kregajo. Prej smo gradili tovarne, vse. Noben ni bil brez dela. Vsak je lahko delo dobil, če ga je hotel. Vse je bilo zaposleno. In me je hotel en starejši možak, pokojni že. Sem rekel, poslušaj, tako starejši si od mene, pa moraš vedeti, kaj je kapitalizem. Si živel v tismu. Jaz sem bil še mlad. Jaz sem bil izseljen. 41 let. Potem sem šel v partizane. Izgubil sem starše. Tita sem jaz osebno videl takole od blizu 3-krat v Velenju. Enkrat, ko se je mimo pelil, sem celo pred njemu vozil iz Slovenj Gradca, pa nisem vedel, zakaj se gre. Vojska je bila, policija je bila za. In ko sem prišel tule v Velenju v Šalek, sem pa videl, da že narod stoji ob cesti pa čaka. Jaz pa hitro tudi na stran, da sem ven stopil, da se ga pozdravil. Tu dol imam pa Jovanko, pa Tita, pa to, bližje kot tule. Tako da nisem jo več dobil kot tole, nisem mogel z aparatom, ko sem jo slikal.